Ampak ne, glav, pomembno je, da smo še kar v igri, škoda je tega zadetka na koncu, ampak ne, vsi smo se pač nekaj pričakovali, da bomo zmagali, vse smo dali za to, mi smo, ne moremo, lahko si pogledamo v oči, mi smo se borili do zadnje sekunde, pač žal se na koncu ni šlo, samo točka, ampak nič za to, mi še imamo vedno šanse, vse odprto, zadnjo tekmo uvedli, kaj rabimo, pa jaz še stalno verjamem, da se bomo uvrstili v četrtfinale.